Beletrina v živo. Lepo pozdravljeni, to je Beletrina v živo. Danes bova z doktorico Silvijo Borovnik govorili o knjigi Nobelovega nagrajenca za književnost Petra Handkeja Ponovitev. Lepo pozdravljeni. Dobro dan. Knjiga je šla leta 1986, vi ste jo prevedli leta 1988, ampak lahko rečeva, da je Ponovitev aktualna še danes. Ja, to je eden najbolj markantnih romanov Petra Handkeja, ki sva ga takrat prevajala skupaj s prevajalcem Klausom Detlefom Olofom. In Ponovitev sloni na avtobiografski podlagi, na avtorjevi avtobiografski zgodbi, ki je seveda nekoliko morda na nekaterih delih tudi predelana, ampak to je roman, ki pripoveduje o iskanju identitete in o njegovem slovenstvu. Zato je seveda aktualen roman še danes v nekem drugem kontekstu, seveda z nekim časovnim zamikom. Tako. Govori o Filipu Kobalu, koroškemu Slovencu, ki se odpravi na poti iskati brata, izgubljenega brata Gregorja Kobala. Odhaja iz Koroške, iz vasi Vogrče, če se prav spomnim, pa vse do Slovenijo in potem peš z vlakom vse do slovenskega Krasa. In tu je tudi to iskanje Handkeja, to je to močno avtobiografsko ozadje. Filip Kobal, naslovni lik v tem romanu, je Handkejev alter ego. To je lik, ki se po maturi, namesto da bi odšel sošolci na izlet v Grčijo, odpravi peš, oziroma najprej z vlakom in potem peš na slovenski Kras. Ampak najprej prispe na Jesenice, od tam odide v Bohinj, se tam potepa in potem v Soško dolino, odkoder izhajajo njegovi predniki. Predniki Filipa Kobala, ki so zdaj sicer v vasi Vogrče na Koroškem, ampak izhajajo iz Soške doline in sicer iz Kobarida. Oni so potomci vodje tolminskega kmečkega punta iz leta 1713, ki so zbežali potem na Koroško, ko je bil ta punt zatrt. No, to so predniki, ne? On išče te prednike oziroma stik tudi z njihovim jezikom, ne, slovenskim jezikom, ki ga nekako čuti kot svojega, kot jezik svojih prednikov. In potem seveda išče tudi pot k samemu sebi kot pisatelju. Potuje na Kras, tam doživi neke vrste osvoboditev, pot v pripoved in tako dalje. In potem nadaljuje pot tudi proti Mariboru, kjer je ta njegov fiktivni v romanu izginuli brat. V resnici je bil pa to materin brat, ne? Se pravi, Handke je ostric, hodil v kmetijsko šolo pred drugo svetovno vojno. In tudi tam poišče njegovo ime na pročelju te hiše, ki je bila včasih kmetijska šola, ne? In potem se vrne nazaj v Avstrijo. To je recimo ta krog potovanje. Potovanje kot iskanje identitete, samega sebe, sebe kot pisatelja, išče, ne vem, svojo svobodo, svoj glas. Tako kot v bistvu lahko rečeva, tako kot večina Handkejevih del, gre za neko večplastno zgodbo. Ne? In ta večplastno se meni zdelo, pa tudi mi dve, ko sva se pogovarjali, že v naslovu. Ponovitev, Wiederholung. Ja, Ponovitev je v slovenščini, drugače je v originalu seveda Wiederholung in tu notri sta pravzaprav dva pomena, neke vrste besedna igra tudi, ki se pač pri prevodu v slovenščino, ko se je treba odločiti za eno besedo, se to izgubi. Na eni strani je to ponovitev, ne, ponavljanje neke poti, ki so jo morda nekoč prestali oziroma prehodili predniki. Na drugi strani pomeni ta izraz tudi priklicevanje, se pravi priklicevanje česa. Marsičesa, med drugim tudi mrtvih iz njihove odsotnosti, njihove zgodbe, njihovega jezika, ki je potem bil na Koroškem v Avstriji zatrt, zatiran, skoraj da prepovedan. Tudi Handke se v bistvu ne samo v tem delu, ampak tudi v drugih vračah slovenščini, ne? Jo poveličuje, to je nenazadnje tudi bil materni jezik, pač jezik njegove matere. Matere in pa tudi okolice. Ne? On izhaja iz vasi
grebin, grifen, ne, po nemško, na Koroškem in tam je slovenščina bila prisotna, tudi v njegovi družini je slovenščina bila prisotna. In bilo je tako, da v otroštvu je Handke ta jezik nekako pozabil oziroma ga ni občutil preveč za svojega in se je tega jezika, se pravi teh slovenskih korenin, začenjal zavedati postopoma, počasi, se mi zdi, da vedno bolj. Na stara leta, ne, postaja pravzaprav dvojna identiteta. On je dvojna identiteta, slovensko-nemška, pisateljska in človeška identiteta. To je jezik, ki spi, ki je spal v njegovi zavesti. In je zanimivo, da je prisoten v več njegovih delih, že pravzaprav od začetkov, najprej tako po drobcih, počasi, potem vedno bolj. Ne, v tem romanu Ponovitev gre pravzaprav za pravo raziskovanje slovenskega jezika na osnovi Pleteršnikovega slovarja iz leta 1895, ampak potem, pogledajte, tudi v drami Še vedno vihar, ki je bila tudi v Ljubljani uprizorjena in tako dalje. O tem, koliko slovenskosti je v njegovih delih, je v svoji disertaciji pisal pokojni pesnik in tudi literarni znanstvenik Fabian Hafner. Jaz mislim, da je on bil najbolj občutljiv za te prvine in je to tudi najboljše doslej raziskal. Je tudi zato verjetno se odločil in prevajal koroške avtorje? Mislite Peter Handke? Tako. Ja, gotovo. Nekako je, pravzaprav se je začenjal na novo aktivno učiti slovenščine na dokaj nenavaden način. Ne? Tako da se je lotil tam v 70-ih letih prevajanja Lipuševega romana Zmote dijaka Tjaža skupaj s Helgo Mračnikar. Na tak način je ponovno odkrival svoj jezik in se ga po svoje tudi aktivno učil. In potem vedno znova preko prevodov. In marsikateremu slovenskemu, koroškemu avtorju je utrl pot v nemški književni prostor, v prepoznavnost, seveda tudi do raznih književnih nagrad. Ne. Njegovi prevodi so vendar bili, mislim si, bolj opaženi, kot pa bi bili prevodi, ja, koga drugega. Ne. Tako da ja, je pomagal seveda zelo. So pa seveda tudi neke vsebinske usporednice z drugimi pisatelji in pisateljicami na Koroškem, recimo na eni strani z Lipušem, na drugi strani z Majo Haderlap tudi. Ne. Ko omenjate Lipuša in Zmote dijaka Tjaža, tudi v tem romanu se dotaknemo tega življenja v internatu. Tudi Filip Kobal tako piše, naj bi tam izgubil svoje lepa leta, kot tudi Handke je to, kolikor sem razumela, poudaril. Ja, tu je ena zanimivost, da je Peter Handke v mladosti obiskoval isti duhovniški internat, to je bila nekakšna prepravljalnica za poznejši duhovniški poklic, ampak seveda se za to ni odločil, kot danes pravzaprav znani koroški pisatelji, pesniki, slikari, kot naprimer Florian Lipuš, Erik Prunč, Valentin Oman. Torej, to je bilo na Tanzenbergu, se pravi Plešivcu v Avstriji. Ta duhovniški internat je tudi v Ponovitvi omenjen in sicer na tak način, da 5 let v tem internatu pripovedi ni vrednih, ker je Filip Kobal, ne, v romanu oziroma Peter Handke, tam zamudil mladost. Ne. Ta duhovniški internat opisuje podobno kot Lipuš v Zmotah dijaka Tjaža, da je to bil neke vrste zapor, da je bilo to neko leglo nesvobode, in je bil seveda zelo vesel, ko ga je mati potem prepisala v posvetno šolo, ne, kar se je v resnici v Handkejevem življenju tudi zgodilo, tako da ni postal duhovnik. Kot tudi drugi ne, ki sem jih prej omenila. Ne. V bistvu, ko omenjate mati, tukaj je Filipova oziroma pač Handkejeva mama, kljub temu, da je bila preprosta kmečka ženska, odreagirala, rešila svojega sina, prevzela vajeti v svoje roke. Nekako se mi je zdelo, da lahko, morda se motim, poveževa to s knjigo Žalost onkraj sanj, ko je tudi mati, ta lik matere, prevzel pobudo v svoje roke in ne nazadnje
pač se rešila z tega sveta. Ja, mati v tem romanu, pa tudi sicer, je prikazana kot pravzaprav močna figura. Mislim, da je uporabil en tak izraz, da je bila delujoča. Ne? Ona je bila tista, ki je zmeraj napravila nekaj odločilnega, morda pognala življenje v drugo smer. In njene odločitve so se izkazale za prave. Ne? Tukaj je sina izpisala in razumela njegovo stisko in tako je pravzaprav usmerila njegovo življenje čisto drugam. Ne? In ja, je pa seveda tudi v tem romanu, v ponovitvi, to nekoliko fiktivna figura, kaj ti prikazujejo kot priseljenko, kot kot lik oziroma kot ženski lik, kot mamo, ki ni znala dobro slovensko, ampak se je nekako zavedala, da ima njena družina onstraj Karavank, se pravi v Sloveniji, nekje svoj jezik in svoje mesto. Tako da je pomemben lik in tudi njeno razmerje do jezika je v tem romanu pomembno, tako kot očetovo na eni strani, ker ona ta jezik nekako ljubkuje, ne? Skupaj z očetom pred edino sliko, ki je bila v družini na steni in ta slika je bila zemljevid Slovenije. In tam sta stala oče in mama in melodirala imena krajev po slovensko. Ne? Sta izgovarjala Ljubljana na mesto Laibach, Ptuj na mesto Petav, Kranj na mesto Krajnvurk in tako dalje. Skratka, v njunih mislih sta tudi na sina to deželo prenašala kot deželo miru, kjer imajo njihovi predniki svoje mesto in svoj jezik. Tako v tem romanu to funkcionira. Ja, v ponovitvi se mi zdi, da Handke opiše takratno seveda Jugoslavijo, no, ampak seveda naše slovenske kraje zelo natančno in tudi zelo romantično. Vsa, lahko rečeva, veliko superlativov. Je to morda tudi zato, ker je Handke te kraje tudi obiskal, jih dobro poznal. Ja, to, ta dežela, ne, na tej strani Karavanke je bila njegova sanska pokrajina. To dejansko je bila Jugoslavija v tistem času. Roman se začenja odvijati leta 1960, ne, ko je bila tudi Slovenija še del Jugoslavije. In potuje po naši deželi ne kot po neki politični republiki, ampak kot po svoji pokrajini, kjer išče mir, ne, in tudi neko spodbudo za ustvarjanje, za pisanje. Tako da tu ni veliko političnega konteksta, razen tega, da se on nekje, torej Filip Kobal v romanu, zave, da je ta država morda tudi bila nedemokratična, ne, v tistem, na tistem mestu, ko opazi, mislim, da v gostilni na Jesenicah fotografijo predsednika Tita in njegovo vse nadzorujoče oko, ki spremlja ljudi, kjerkoli po prostoru se gibljajo, ne, take so res te fotografije bile. Ampak ne ostaja, no, pri komentarju recimo kakšnih političnih aktualnih razmer. Ne? To ni stvar tega romana. Pomenljiv se mi je zdel tudi konec, ko iz Maribora prispe na železniško postajo v Pliberk, znova v Avstrijo. Ja, najprej, torej v Maribor. Ne? Tam nekako najprej odide na proti koncu že v Maribor, tam nekako najde stik, čeprav samo z imenom, na zidnem pročelju s svojim prednikom, ne, oziroma s svojim bratom, ki je bil v resnici njegov stric. In ostane nekako pomirjen, da je do tega prišlo. Potem pa se z vlakom odpelje v Pliberk na železniško postajo, in če natančno beremo, vidimo, da tam vidi oziroma sreča nekakšno povorko nekih hajmatarjev, ne, kot da bi šlo za kakšne narodnjake, ne, pretirane nacionaliste, ki se tam grejo svoje govore, vzklike in tako dalje. To je seveda nekaj, kar njemu vzbuja odpor. In potem pripomni, da so to potomci tistih, ki so nekoč
morili na Koroškem. In potem pripomni tudi to, da bi to znova počeli, če bi dobili priložnost. Tako da je v tej malenkosti Handke opozoril na neko latentno prisotnost nacizma na avstrijskem Koroškem oziroma tudi na to, ne nazadnje, da Avstrija ni pometla povsem svojo nacistično preteklostjo in da so to neke prvine, ki še vedno spijo v določeni populaciji. Ne, na kar je kasneje opozarjal tudi Florjan Lipuš s svojimi pravzaprav zadnjimi nekaj besedili. Ali pa Maja Haderlap, prav tako. Ne, ja. Vi ste Petra Handkeja večkrat srečali, predvsem na festivalu Vilenica. Kakšen je kot človek, če se mogoče malce distancirava od knjige? Je človek, ki opazuje, ali je človek, ki aktivno sodeluje v pogovorih, v debatah? Jaz se ga spominjam ravno iz tega leta, ko je on dobil Vilenico, se pravi nagrado za ta roman, za srednjeevropsko literaturo. Takrat je prišel na Vilenico. Spomnim se, najprej sem ga videla skupaj s dvema prijateljicama, ki sta bili zelo ponosni, da se lahko gibljeta v njegovi družbi. On sam pa je deloval zelo zaprto. Ne, zelo zaprto in tudi sicer je izjemno natančen opazovalec, redko beseden, tudi čeprav je dobil takrat nagrado, se ni udeleževal nekih zabav ali pa nekega obveznega druženja. Tudi takrat se je potepal po Krasu, so ga celo malo iskali. In midva sva tako tudi dokaj skopo govorila. Se pa spomnim takrat, ko sva se s Klausom Olofom odločila, da prevajava ta roman, da mu je bilo treba poslati prvih, mislim, da 25 strani, da je on to pogledal, izrazil neko zadovoljstvo in seveda na določenih mestih tudi neke drobne korekture. Tako da vidim, da je zelo natančno bral in takrat je vse, kar se mene tiče, čisto odpadu dvom v to, ali on zna slovensko. Ne? Ker to se je veliko krat slišalo, ali on zna slovensko. Ne, zna, seveda. To je, ne vem, neodvisno od tega, ali človek to aktivno govori ali ne, ali hoče ali noče. Ne? Ampak na ravni besedila je zelo natančno pogledal tekst. In se spomnim, da sem našla eno črtico v besedilu, kjer sem sama dvomila, a je prav narejeno. Ampak točno tam je popravil. In tisto, kar je on takrat predlagal, je bilo tudi prav, ne? Je bilo tudi točno. Tako da ja, zna slovensko in tudi v romanu se vidi, da na Krasu s tisto kraško indijanko, ki jo tam sreča in jo pravzaprav se druži z njo, ne, z eno preprosto žensko, ne vem, da najbrž govori z njo slovensko, ne, ker nemško najbrž ne. In tudi tako v družbi, no, sem pravzaprav enkrat slišala eno zelo duhovito pripombo, ki se jo spomnim še danes v slovenščini z njegove strani, tako tu pa tam je kaj rekel, a ne? Mislim, zelo malo, ampak tu pa tam. Pri eni večerji v neki kraški gostilni, kamor nas je Lojze Vizer, založnik, takrat povabil, smo sedeli in takrat se spominjam, da je bil prisoten tudi Slavko Fras, ki je bil urednik naših razgledov. Sicer tudi dober poznavalec Koroške v Avstriji in vsega, kar je bilo z njo povezano. In tako ga je Peter Handke malo opazoval in potem je rekel, namreč Slavko Fras je imel zelo nagubano čelo, ne? Tako je bil videti in on ga gleda in tako reče, Slavko, ti imaš pa želvo na glavi. Tako so se vsi smejali. Malo je bilo morda nerodno, ampak to so bile te podrobnosti. On je vedno iskal drobnarije in pravzaprav njegova želja je bila, ki je izražena tudi v tem romanu. Ne vem, na enem mestu piše, poiskal bom izraz za temno notranjost belega kostanjevega cveta, za rumenilo ilovice pod snegom, za glas, kako že plavajoče, ribe v reki, ne, to me še danes preganja, ker tega glasu še zdaj ne poznam, ne, še zdaj ne poznam izraza za glas, za zvok, pardon, za zvok plavajoče ribe
v reki in tako dalje. Ne? Teh podrobnosti je ogromno v tekstu. Ravno to sem hotela reči. To je knjiga, ki je res namenjena bralskim sladokuscem, tistim izurjenim bralcem, ki to, toliko podrobnosti, da jim že kar težko slediš, je verjetno tudi tako delo težje prevajati. Ste se ga zato odločili prevajati so avtorstvo. Jezikovno in stilistično je to delo zelo zahtevno. Tudi ni tako, bi rekla, brljivo na prvi, na prvi pogled. Ne moreš brati veliko strani naenkrat. To je roman za, za sladokusce, za bralce, ki so sami na nek način raziskovalci in iskalci. Ja, prevajala sva pa takrat dva, jaz sem, sva se zato zavestno odločila, ker je to zahteven roman in ni bilo vseeno, kako je narejen. Slovenščina seveda v tem romanu je moja, ampak Klaus Olof je mene, kako naj rečem, držal v kondiciji, da sem bila zelo natančna, ne? Da sem tudi sama veliko, veliko novih slovenskih izrazov uporabila. Posebna težava je bila pa na tistem mestu, to je v drugem poglavju, kjer je Handke veliko citiral Pleteršnikov slovar in te besede, ki so nam delovale kot besede pravljice in ta gnezda, ne, okrog katerih je on potem ne vem, tvoril neke podobe, ja, iz svojega otroštva in mladosti in tako. Namreč on je, gre za slovensko-nemški slovar in on je uporabil seveda nemški izraz. In zdaj smo, tam je po abecedi, ne, in zdaj smo mi to prevajali nazaj, ne, kako to najti, ker ni več po abecedi. Ne, ker iz slovenščine v nemščino grejo pojmi po abecedi, če pa ti iz nemščine nekaj vzameš, je pa to zmešano. In posebno težko je bilo nazaj tako rekoč prevajati in iskati točno določeno besedo, ki je bila res v Pleteršnikovem slovarju. Ne? Ker ni bilo možno opisno. Ja, ni bilo možno opisno, ne? Nikakor ne. To so bila ena posebna mesta v romanu, kjer je prevajanje res teklo zelo počasi. Ampak glejte, jaz sem zdaj seveda po dolgih letih to ponovno brala in na tem mestu, ravno ko črpa iz Pleteršnikovega slovarja in uporablja te razne zveze, ne, zabavne ali pa tudi malo manj zabavne, poučne in malo manj poučne, bila res nekako navdušena. Ne? Kako je mogoče brati slovar? Slovar pravzaprav kot kot svet. Ne, ne samo kot beseda za besedo, kot ampak kot ene podobe sveta, ki je sicer, te podobe sveta so lahko že tudi izginile, ne, ker nekaj je tudi arhaičnega, ampak marsikaj, kar je nekoč bilo in nekaj, nekaj tega še vedno imamo, ne, v življenju. Tako da to so res močna mesta v romanu in pa seveda tudi konec, ki ste ga prej omenili. Pravzaprav se pa ta roman konča s slavospevom pisateljevanju oziroma pripovedi, ne? Ker on zapiše naj živi pripoved in potem tudi en pomenljiv stavek. Zanamec, ko me ne bo več tukaj, me najdeš v deželi pripovedi, v deveti deželi. Ne? In to je ta deveta dežela. Deveta dežela, ki je nastala s pomočjo Slovenije in slovenskega jezika. Mislim, da je to odličen zaključni stavek najinega pogovora. Doktorica Silvija Borovni, hvala lepa. Seveda bi se lahko v tem delu pogovarjali še ure in ure. Hvala lepa. Mislim, da je bilo to za prvi vtis o knjigi Beletrini v živo dovolj in vse lepo povabiva, da jo preberete. Hvala tudi vam za vabilo. Beletrina. Uživo!